A so vam že kdaj razlagal, kak Slovenci šli? So na svetovni skautski džembori. Vprašajte jih, vprašajte, naj vam kdaj povejo. Od takrat, ko šli so v Južno Korejo. Že par let pred odhodom imeli so priprave. Srečanja, koncert, celo predsednico države. Delali načrte in pomerjali opremo. Zdaj nam je še prav, a kaj če se preveč najemo? 45 tisoč celega sveta se jih je na pot odpravilo konc julija. Njih pa 320, več kot vsa pretekla leta. En je skoraj tu ostal, ta presneta keta. In pristanejo v Koreji, tam pa res vročina. Pa ne tok temperatura, ampak ta sparina. Juhe zrezanci pa zmeri, ne sam na nedelje. Bog se usmili tistega, ki smrdi mu zelje. Bli so na korejskem žaru, to je prava stvar. No, jaz mislim, da v Koreji rečejo sam žar. V Seul, v Gangnam, v palače, povsod grejo. Z daljnogledom gledajo v Severno Korejo. Urni in vzdržljivi, kot sinovi vetra. Ne ustrašijo se nobenega kilometra. Včasih 20 so na dan jih zlahka prehodili. Sploh če kdaj ta pravi vlak so rahlo zamudili. Vajeni težav, ovir in vseh tegob pri delu. Spali so kot pravi taborniki v hotelu. No, vsaj sobe niso mogle nastaniti vseh. Da vsaj eni so na srečo spali lah na tleh. Zdaj pa srednješolci, ki so vedno v elementu, starši pa nekje na drugem kontinentu. Vsi prijatelji, simpatije, vse to naenkrat. Ja, gotovo so hodili pravočasno spat. Koliko tabornikov pride v dvoposteljno sobo? Koliko jih povabiš, tudi po 8 tako na grobo? Koliko hrane rabiš, da za zajtrk niso črički? Prid za 7 nakupovalnimi vozički. In to vse še preden se je tabor sploh začel. Bog pomagi, kdo si je kaj taga zaželel? Kdo je to organiziral, lah bi kdaj prišel? K našim tabornikom se naučiti vsaj osnov. WC je, pardon izrazu, imel so res usrane. Ni WC papirja, k sreči niso imel nit hrane. Toliko komarjev, da vsak dan te prelisičijo in neki insekti, ki prav grdo pičijo. Zdaj pa probi se ubrant insekticidnih udorov, če tam na lokaciji ni dovolj šotorov. Pa še tisti, ki so bili, je voda jih zalila. In vse to še preden je na vrsti čas kosila. Res takrat je neudobje iskalo potence. 50 stopin v senci, če bi blokej sence. 45 tisoč ljudi brez interesa. 9 kvadratnih kilometrov brez enega drevesa. A ja, pa še pozabil sem, da nekaj tu smrdi. Na tej vročini niso imeli košev za smeti. In avtobusi so imeli polno čisto vsako furo. Na drug konc kampa hodi se prijetno 1 uro. Mivka sonce res ni bilo domačega terena, a to jih ni ustavilo, da ne bi skupali bazena. In jambor za zastavo, da nikoli ni bila v senci, najvišji postavili so kdo drug kot Slovenci. Itak pa Slovence vsi so hoteli poiskat. Smo imeli svoj zdravstveni center kar privat. Medicinske opreme imeli so več kot domačini. Taborniki iznajdljivi so tudi pri carini. Naš zdravnik Aljaž imel je 101 nalogo. Izpuščaje, šivanja in Emilovo nogo. Tam je bil z znanjem in kondomi in nasveti vse, kar rabi tabornik, ko je v puberteti. Je pa res, da niso imeli vsi tak dober tim. K sreči kmalu jih obišče ministrica Kim. Ko je videla te razmere njej odprta usta in pokliče ona vse, še predsednika z dopusta. Vsi ministri so po predsedniškem ukazu prišli pogledat, kar jim je tabornik razkazal. Pol pa stoj in glej, rešitev več je bilo ko Rusov. Pa 500 čistilcev, 300 avtobusov, klime namontirane vsakemu od njih. Voda še zamrznjena, sladoled pa glih. Še vojake so na neki točki tam poslali in še oni so se čudili, kak ste lahko zdržali. Neki cajta bilo je vredi, popa že v zun, se začel je mal pripravljati na manjši monsun. Zmerno do pretežno hitro so se kar pobrali in naslednjo noč v katoliškem dormu prespali. Skupna je zaključna prireditev jih sezula. Poln štadion, K-pop koncert sredi Seula,
toliko daril, da nove kočke rabili so nabavit, če so hotli vsaj en del na avione spravit. Pot nazaj pa tudi ni minila brez zapleta. Itak da je bila zamuda, niso ujeli leta. Po vsem tem še v Istanbulu eno noč so ostali, 5 zvezdic hotel. Jo, božci, kak ste sploh zdržali? Vse je dobro, kar konča se dobro, vsaj tako pravijo. Naši taborniki se ponosno naj postavijo, zdaj za vsako, ko iskal boš, kje so tvoje meje, spomni se, kaj vse ti zmoreš, spomni se Koreje. Švedom, Špancem in Brazilcem kradli ste dekleta, Nizozemcem pa enega golfka brioleta. Odvetniki, umetniki, učitelji, zdravniki, v prvi vrsti le ostanite taborniki. Urni in vzdržljivi, kot sinovi vetra, ne ustrašijo se nobenega kilometra. Odvetniki, umetniki, učitelji, zdravniki, v prvi vrsti le ostanite taborniki.